O gejih in lezbikah tokrat z mojo drugo gostjo ne bova govorili, bova pa govorili o prezgodnjem izlivu. V moji družbi pa pozdravljam seksualno terapevtko Vesno Jarc. Pozdravljena, Leja. Da se že res dobro poznava, veliko koristnih napotkov si nam že dala, tako da zdaj so pa na vrsti moški. In sicer, kaj to sploh pomeni, da ima moški prezgodni izliv? To pomeni, da ima prezgodno ejakulacijo. Diagnostično to pomeni, da ima prezgodno ejakulacijo pod eno minuto. Ampak velikokrat se zgodi v partnerskem odnosu, da moški, ki ejakulirajo po parih minutah, trdijo še vedno, da imajo prezgodno ejakulacijo. Velikokrat so pravzaprav partnerke tiste, ki se pritožujejo, sploh ko pridejo na terapijo, jaz vedno vprašam, za koga je pravzaprav to problem. Pa pravi, za mene pravzaprav ne za njo. Ne? Se pravi, koliko je pomembno sodelovanje, pogovor, komunikacija zopet v partnerskem odnosu. Torej, prezgodni izliv je kako če v manj kot minuti. To je tako, bom rekla, v bistvu je to zelo individualno. Ne? Zdaj, lahko je za nek partnerski odnos prezgodni izliv, če niste oba zadovoljna. Medtem ko medicinsko ali pa diagnostično se pač oceni prezgodni izliv, ki se zgodi pravzaprav pod eno minuto. Aha. Ampak kako pa naj moški, ki imajo pač težave, se lotijo sploh reševanja tega? Ja, najprej je treba seveda ugotoviti, zakaj se to dogaja. To je pravzaprav proces zdravljenja. Ne? To se da zelo dobro pozdraviti, ne? Ampak je pa traja kar nekaj mesecev in se tega treba pač temeljito lotiti z pomočjo nekega strokovnjaka, ki obvlada te zadeve. Tako da zelo dobro je vključiti tudi partnerja, recimo. Ne? Zelo pomembno je v samem partnerskem odnosu, recimo medtem, ko on se zdravi, če temu tako rečemo, da še vedno poskrbi za partnerko, se pravi, zelo pomembno je v partnerskem odnosu najprej žensko zadovoljiti to, kar smo se že pogovarjali, recimo, ne, in tudi takrat, ko se on z njo ukvarja, se tukaj ne ukvarja recimo z svojo erekcijo oziroma z svojimi težavami. In medtem, ko je ona potem zadovoljena, lahko tudi, če njegova, bom rekla, erekcija ne traja prav dolgo, pa ima zelo hiter izliv, to naenkrat ni več problem, zato ker je pa že ona recimo bila potešena enkrat. Ampak je zelo zopet pomembna komunikacija. A pa imamo mogoče kakšne vaje, ki lahko moškim pač damo, a ne, da pač bojo vadene, mogoče stiskanje kakšnih mišic. Ene par pač vaj sem jaz že prebrala, pa mogoče, da kar ti boljš, da poveš, ne? V bistvu tukaj je kar veliko stvari, recimo. Ne? Tudi ena zelo pomembna zadeva je, v bistvu, o kateri se ne govori, je treba uravnovesiti nivo dopamina pa serotonina. Ne? Dopamin, ki je tukaj pomemben za fokus, serotonin, ki je pomemben za sproščanje. Ne? In tukaj se da zadevo izboljšati z naravnimi dopolnili prehranskimi. Potem vaje, o kateri govoriš, recimo stiskanje in ostavi, ne? Ki 98 srkovnjakov, seksologov govori, da delujejo, ampak so zdaj raziskave pokazale, da pravzaprav ne, oziroma, da samo 3 leta držijo. Keglove vaje, ki sicer ne pomagajo pravzaprav pri prezgodni ejakulaciji, ampak zelo pomagajo, da se moški naučijo, bom rekla, kontrolirati svoje mišice in prepoznavati. Se pravi, jaz tukaj se vedno fokusiram na lestvico od 0 do 10. Nič pomeni, da ni vzburjena, 10 pomeni, da je že orgazem. In moški, ki imajo težave za prezgodno ejakulacijo, ponavadi iz številke 3 skoči na številko 9, se mu to zgodi. Ne? Se pravi, fokus pa trening potem vseh teh vaje nekje, da pridejo do točke med 6 pa 7 in jo poskušajo vzdrževati nekaj minut. Zdaj, prebrala sem tudi, da je zelo fajn, če mogoče med spolnim odnosom malo preneha s penetracijo, da mogoče miruje par sekund, pa potem spet naprej, mogoče tudi kaj takega. To so ravno te vaje, zdaj, ki govorim, v bistvu skozi to, se pravi, on se mora naučiti prepoznati, ko pride do točke, ki ni vrnitve, ne, tik pred tem. To je ta med 6 pa 7, ko pridemo do 8 pa pol do 9, je že točka, kjer ni vrnitve, kjer definitivno potem sledi izliv. In takrat, recimo, ko pride do te točke, ki trenira, ki začuti, ne, začuti je tako, da peni začne utripati, potem ni, recimo, ne, ženska, recimo, če ga ima v roki, začuti, kot da bo zdaj, recimo, počasi eksplodiral, takrat se je nekje za 10 sekund potrebno ostaviti, recimo, ne, da to mine in potem spet počasi nadaljevati. Se pravi, trening pa traja kar, oziroma vaje, treba kar izvajati nekaj mesecev, je še cel kup enih stvari, recimo, ki se dajo delati, ampak če dosledno izvajajo, se da temu pomagati, je pa res, da 30 do 40% moški v bistvu trpi zaradi te motnje in to je v bistvu najbolj pogosta motnja pri moških. No in če ima moški probleme s takim prezgodnim izlivom ali pa še kakršnekoli druge težave, te lahko kontaktirajo in se naročijo za svetovanje, za coaching, za terapijo, na spodaj spisano številko. Hvala ti, Vesna, za danes.
Mide pa se vidiva seveda čez 14 dni zopet. Dragi gledalci, vi pa le ostanite v naši družbi, kajti po glasih je na vrsti vroči kviz.